Spoštovani, danes so binkošti, rojstni dan krščanske cerkve, praznik izletja Svetega Duha. Delovanje Svete Trojice težko dojamemo. Trojica je kakor sonce na nebu. Pogledamo vanj in vidimo eno sonce, čeprav daje naši zemlji življenje trojedino sonce. Bog Oče je kakor sonce, Bog Sin je svetloba, ki jo sonce pošilja, Bog Sveti Duh pa je sončna toplina, ki jo čutimo. O binkoštih so na začetku krščanstva v Antiohiji zapisali: brez Svetega Duha je Bog oddaljen, Kristus je preteklost, Evangelije mrtva črka, Cerkev je običajna človeška organizacija, cerkvena avtoriteta je gospodovanje, misijonsko poslanstvo Cerkve je propaganda, bogočastje je kot klicanje duhov, zakramenti so kot magija, krščanstvo pa je suženstvo religije. Spoštovani, Sveti Duh je duh tolažbe, da nam je zato, da se ne bi bali Boga in nas ne bi bilo strah živeti. Nujno ga potrebujemo, ker živimo v psihotičnem in kaotičnem času neuresničenih pričakovanj in nepotešenih želja. Izrazimo mu dobrodošlico, saj pred vrata našega srca pošilja odrešenika Jezusa Kristusa. Ne čakajmo, da bi polepšali svojo hišo, preden bi mu odprli, misleč, da bomo šele takrat zanj primerni. On bo polepšal naše domove svojim prihodom. Sporoča nam, o čemer beremo v Svetem pismu: glej, stojim pred vrati in trkam. Če kdo sliši moj glas in odpre vrata, bom stopil k njemu in večerjal z njim, on pa z menoj. Zato nismo eni tistih, ki vam vero vsiljujejo in vas nadlegujejo z letaki, ter trkajo na vrata vaše hiše in doma brez povabila. Kajti k vsakem človeku prihaja Jezus. On trka na vrata srca, ne kot vsiljivec, ampak po Svetem Duhu. Kljuka je na moji strani, na notranji strani vrat. Tiho trka in čaka, da jaz vrata odprem. Spoštuje mojo svobodo, naznanja mi le svoje povabilo. Glej, stojim pred vrati in trkam. Vidim ga, kako prihaja, da bi bil čim prej pri meni, ker me toliko ceni in ljubi. Usmerjen je k hiši mojega srca, jaz pa se hitro skrijem za zaveso, ugasnem luč in opazujem, vendar tako, da me ne bi videl. Nisem prepričan, ali bi mu sploh odprl. Bolje, da se naredim, kot da me ni doma, a kaj, ko nimam miru v sebi. Nekoč sva si bila zelo blizu, a je prišlo nekaj vmes. Ne želim, da mi vznemiri vest in spremeni rite mojih navad. Ne želim se soočiti z njegovim pogledom. Srame je, da bi videl razmetano stanovanje moje duše. Moj odnos do njega je mnogokrat odklonilen, zato me njegovo trkanje vznemirja. A glej, še vedno stoji in čaka. Ali ne misli oditi? Tokrat mu ne bom odprl. Našel sem si nove prijatelje in druge alternative odrešenja. Naveličal sem se ga. Zdi se mi, da sodi na kup zgodovine med staro šaro kot neuporaben, da ga je povozil čas. Želim nova navdušenja in atraktivnejše avanture. Ali ne vidi, da me svojim starim evangelijem že utruja? Preveč časa je poznal vse kotičke hiše mojega življenja. Videl bo, da sem njegova darila in spominke odstranil. Tudi njegove slike ni več na zidu. Zdaj imam mikavnejše in sodobnejše reči, ki me osrečujejo. Zakaj stoji in čaka, saj sva se vendar že poslovila? Najina srečanja so bila itak le še gola formalnost. Ali ne vidi, da že raste pred vrati mojega srca trnje in da je kljuka vrat zarjavela? Kaj pa, če se boji, da je z mano nekaj narobe in da potrebujem pomoč? Ampak, saj se znajdem tudi brez njega in tak nered imam, da ga res ne morem sprejeti, tudi ključa od vrat ne najdem v takem neredu. A on blago trka z okrvavljenim prstom, ranjenim na križu, kjer umira iz ljubezni do nas. Ne udarja s pestjo, ampak nežno in milo. Skozi špranjico vidim njegov ljubeč obraz, poln skrbi
in zveste pozornosti do mene. Kaj naj storim? Če mu odprem, mi bo morda kaj očital. Bolje, da se izgovorim, samo da se ga znebim. Končno, počasi odprem vrata in pokukam skoznje. Potem zdrdram, Gospod Bog, nimam časa zate, nimam ti kaj dati za večerjo. On pa me blago pogleda, zjočem se, ko mi reče, vem, ampak ja želim večerjati s tabo. Kriknem, Gospod, ničesar nimam za večerjo, tudi časa nimam, ne zanimaš me več. A mi prišepne, ne zamerim ti, jaz te povabim na večerjo, pri tebi želim slaviti gostijo svoje večerje in jo deliti s tabo. Moja trdosrčna duša se zlomi, zlomi jo Božja ljubezen, povabim ga, vstopi, Gospod, hvala ti, da si se zavzel zame in nisi odnehal, vstopi, kaj ti proti večeru gre. Jaz pa sem sam, nosim krivdo in strah me je živeti, potrebujem tvojo bližino. Na tak način vstopa Božje kraljestvo v nas, neopazno in tiho, brez trušča in hrupnega pompa. Božje kraljestvo je Jezus. Principi njegovega kraljestva so drugačni od naših kraljestev. Merilo njegovega kraljestva ni nasilje, ampak ljubezen. Ves nauk evolucije sloni na boju za obstanek, kjer samo močnejši zmagajo. Vsi drugi pa so poraženci in morajo umreti. Binkošti so poziv k novemu pravičnemu življenju družbe. Jezus zahteva od kandidatov nebeškega kraljestva novo kulturo srca, kulturo ljubezni. Bral sem o dveh prijateljih, ki sta šla v draguljarno, da bi si ogledala dragulje. En je vzel dragocen kamen v roko in rekel, ničesar posebnega ne vidim v tem kamnu. Nato mu je njegov prijatelj vzel kamen iz rok, ga stisnil v svojo dlan in nekaj trenutkov čakal. Ko je dlan odprl, se je kamen zalesketal v vseh mavričnih barvah. Kako to, da tega ni bilo prej možno videti, ga je vprašal prijatelj. Prijatelj mu je odgovoril, ta dragoceni kamen se imenuje opal in je poseben dragulj. Potreben mu je dotik tople roke, da pokaže vso svojo barvitost in bleščavost. Toplina razkriva lepoto in vrednost tega kamna. Izročimo se v Jezusove roke. Njegove roke niso hladne, ampak so najtoplejše. Plamtijo in izžarevajo Božjo ljubezen do nas. Božja toplina je sveti duh, ki se nas dotika. Prave binkošti pomeni biti v toplih Jezusovih rokah. To je več kot mrtva tradicija hladne religije. Zato izrazimo dobrodošlico Jezusu, saj potrebujemo njegovo toplino.